Hej otroci, zbudite se! Dajmo za spančki, saj ste spali ves dan, alo, stanite! Očka, samo še malo nas pusti spati. Samo še 5 minut, očka Sobir, saj še svetlo. Dan je minil, slovice moje, luna je šla, alo, stanite! Zakaj pa oka še spi? Oka, zbudi se, na lov gremo! Dajte mi mir. Vsaka poštena sova se zvečer zbudi in si poišče zajtrk. Jaz le mara biti poštena sova. Zakaj ne bi spali rajši po noči? Po dnevi pa pedeli? Oka je čisto prismojena. Saj si iznorela. Takoj ustani ali pa grem po palico. Kako neprijazni ste z mano. Še spati mi ne pustite. Nikar ne jokaj, oka. Saj veš, da si naša najljubša sovica. Tako je, očka, krivičen si. Oka smo vse, ker je najmlajša. Čisto je razvajena. Pa kaj potem, če sem razvajena? Očka Sobir že ve, zakaj me razvaja. Zato, ker imam največje in najlepše oči v gozdu. In ime mi je oka. Ti domišljavka, kaj si drzne? Mir, otroci, mir. Pripravite se, že tako smo pozni. Jasne, gre. Prav. Pa bodi doma, trma, ampak ne misli, da bomo lovili namesto tebe. Niti črvička ti ne prinesemo, ti le nova domišljava. Niti črvička. Samo da so šli. Prijetno je spet leči v posteljo. Kako da nisi odšla na lov? Si mar bolna? Kdo me budi? Koliko vprašanj naenkrat? Poslušaj, Luna, pojdi po svoji poti, mene pa pusti spati. Sklenila sem, da bom po noči spala in po dnevi bedela. Zato, ker jaz nisem navadna sovica, jaz sem sovica oka in sem čisto nekaj posebnega. Počakala bom jutra in si ogledala, kakšen izgleda gospod dnev. Imate tudi sončna očala, ki mi izvrstno pristaje. No, zdaj me pa pusti spati. Še nikoli nisem slišala česa podobnega. Sovica, ne bodi neumna, kesala se bo, slišiš? Oka, oka, lepa reč, spet je zaspala, naj kar spi. Jaz sem svojo dolžnost opravila. Tako, otroka, pa smo doma. Najedla sem se gosenic, da kar pokam. Oka je gotovo lačna, pa zdaj sama kriva. Do jutri jo bo mogoče trma minila. Spat, sovici, danes lovi. Lahko noč, očka Sobir. Zdaj, zdaj, danes bilo. Tako, zaspali so. Krasno. Ej, glej, kako zanimivo. Rosa se blešči na listju in megla, bela kakor puh, leži pod drevesom. Pod njim je gost veliko lepši. Sonce vzhaja, čisto rdeče in večje kakor luna. In lepše tudi. Au, kako mi blešči. Brzo ću očala, da me oslepim. Zdaj sem prava dama. Sovici oki se nič ne blešči. Sovici oki se strašno mudi. Sovica oka potepat se gre. Sovici oki se smeje srce. Muzika.
Lep doživi v njej. Hej, ali ni nikoga doma? Ježe, sej to je sova. Zajček, ne boj se me. Mama mi je rekla, naj se pazim sov. Sove so roparice, sove so naše sovražnice. Po noči letajo okoli in lovijo mlade zajčke. Ojdi no, se vidiš, da nisem navadna sova. Si že videl, daj, da bi kakšna sova po dnevi letala okrog. Jaz nisem navadna sova, jaz sem sovica oka. Oka? Kakšno čudno ime. Imam najlepše in najlepše oči v gozdu. Ampak zdaj ti jih ne moram pokazati, ker moram nositi sončno očalo. Drugače se mi preveč blešči. Meni pa mama pravi, da moram zvečer v posteljo. Ko pa se zjutraj zbudim, bi rače malo poležal. Res kar ves dan bi spal. Oh. Kaj, ni dnevno življenje bolj prijetno? Kakor se vzame, zvečer nisem prav nič zaspal. Mama me pošteva in pravi, da moram biti po noči doma. Sicer bi me pojedla kakšna... Sova, če ne zameriš. Ampak ti si pa zanimiva sova. Tudi jaz mislim, da sem strašno zanimiva. Pa malo domišljava si tudi, kaj ne? Domišljava, jaz pa domišljava. No, veš kaj? Mislim, da si čisto navadna sova, samo malce prismojena. Kaj si rekel? Ponovi, če upaš. Na pomoce nisem nič rekel. Au, au, au. Uf, sem besna, da sem domišljava mi je rekel. In to takle, navadna strahopeta zajček. Predrzneš me, sram mi. Mlada sovica sem, ime mi je Oka. Ali je v vodi res najlepše? V vodi meni ni nikoli dolgčas. Veslam, sem in tja. Časi taknem glavo pod vodo. In gledam ribe. In potem ribe mene gledajo tako začudeno, da se jim moram smejati. Tudi jaz bi se rada zazibala na valovih. Kaj praviš, ali naj poskusim? Pa sploh znaš plavati, tako čudna ptica si. Nič nisem čudna, prav gotovo sem lepša kot ti. Jaz imam sončna očala, ti pa ne. Ti pa gotovo ne znaš plavati, saj nimaš plavalne kožice med prsti. Prava reč, če nimam. Če znaš plavati ti, ki si čisto navadna račka, znam plavati tudi jaz, ki sem vendar veliko bolj imenitna ptica kot ti. Stavim, da znam, zdaj le boš videla. Ne bodi no tako domišljava, še v to neš lahko nikar. Ena, dve, tri. Joj, na pomoč! Za voda je motra! Na pomoč! Zdaj sem vedela, ti prismora. Na vrč, krivi se, drži se tako. Joj, kako je mraz. Skoraj bi umrla. Zakaj si me zvabila v vodo? Po tej vodi se sploh ne da plavati, če nisi kakšna raca. Ti si kriva. Kako moraš biti tako krivična? Rekla si, da znaš plavati. Najprej si se zlagala, zdaj podržiš mene, ki sem te rešila iz vode. Sram te bodi, ne bom se več pogovarjala s tabo. Saj tudi znam plavati, ampak ta voda ni prava, premokra je. Pojdi no, pojdi s svojimi prismodarijami. Rajše grem še malo plavati, s Bogom domišljavka. Zdaj me bo pa še ta zmerjala z domišljavko, kaj ni dovolj, da sem čisto premražena. Thank you.
bi bila prav čudovit zajtrk. Dobar dan. Kaj ste rekli? Ah, nič, nič. Prelepa moja sobica. Kaj pa ti tukaj sredi belega dne? Kakšno lepo sončno očala imaš. Ali bi mi posodila? Samo toliko, da jih malo umirim. Vi, gospa, ste prva vljudna žival, ki sem jo danes srečala. Žal vam svojih očal ne moram dati. Saj veste, da sem nočna ptica in me sonce lahko oslepi. Prav rada pa malo poklepetam z vami. Čeprav se vas malo bojim. Bojim se me, pa vendar ne. Vsi pravijo, da imam silno dobro srce. Sama verjamem. Ampak zakaj se vam oči tako čudno svetijo? Joj, kako vam krulje v želodcu? Ali ste lačni? A, kje pa? Imeniko sem zatrkovala. Zatrmelo je, nevihta bo. Nevihta? Saj ni niti oblačka na nebu. A, počiva to. Tak pridi na malo bližje. Zabostežim, a tako rada bi malo poklepetala s tabo. Še zmeraj se vas majčkeno bojim. Tako dolge in ostre zobe imate. To je zato, ker že zelo dolgo nisem bila pri zobozdravniku. Pridi no malo bliže, nekaj imeni. Tega bi ti rada povedala. Oj, ne vem. Tako prijazna je z menoj. Samo za korak. Tako sem radovedna. Kaj mi hoče povedati? Kako zelo ljubim male sovice v loncu! Puj, puj! Zaraz je manjkalo, pa bi jo imela. Kako sem lačna! Najbolje bo, da grem spat. Mogoče bom tako pozabila na lakoto. Ptica. Lahko bi bila sova, ampak sova ne more biti, sicer ne bi po dnevi letala naokrog. In še očala ima. Seveda sem sova, samo ne nočna, ampak dnevna. Dnevna sova? Si prepričana, da si nisi vse skupaj samo izmislila in sploh nisi sova, ampak nekaj čisto drugega. Nisem nekaj drugega. In nikar me prosim še ti ne jezi. Malo prej bi me skoraj požrla lisica in se zato še malo živčna, razumeš? Lisica te je hotela požreti. Držala me že za rep. A sem jo šla. Za las sem jo šla. Treba bo narediti red v gozdu. Lisica bo plačala za svojo grdobijo. Ne skrbi. Sedaj pa narediva načrt. Imaš v gozdu kakšnega prijatelja? Spoznala sem zajčka. Pa sva se nekaj sporekla. Rekel mi je, da sem domišljal. Pa ti? Pozverila se ga, potem pa pobegni. Poznaš še koga? Poznam Račko, z Ribnika. Tudi z njo sva se sprli. S Račko sta se sprli? Račka je vendar tako ljubezniva. Rekla je, da je tako prijetno plavati v vodi. In jaz sem poskusila in sem skoraj utonila. In kdo te je rešil? Račka. Pa si se ji zahvalila? Nisem. Sem bila tako jezna. Ti, sovica, to pa ni bilo preveč lepo od tebe. Saj vem.
Nikar me zdaj še ti ne oštevaj. Že vem. Pokličem Račko in Zajčka. Račka, Zajček, brsem na medvedjo jaso. Nujno, takoj. Nerodna rečka je ne oka, a vredno je poskusiti. Račka, Zajček, ali poznata to lesovico? Seveda jo poznam. To je tista domišljaka, ki ne zna plavati. Mirno kri, Račka. Pomisli, skoraj bi jo bila požrla lisica. Grozno. Ali si se podobno prestrašila? Ja, še bolj kot ko sem padla v ribnik. Ja, sem se ti prav srca nasmejala. No, meni se ni zdelo prav nič smešno. In zdaj? Si več jezna name. Kje pa, pozabiva zdaj tisto. Zajček, zdaj se pa še ti pobotaj z oko. Saj nisem nič hud, pa ti oka. Oh, daj no. Najbolj sem bila res malo preveč domišljavak. Tale nesreča z lisico je prišla do živega. Tudi mene je hotela zadnjič zabiti, pa sem ji kar pobegnil. Lisico je treba kaznovati, takole sem mislil. Zajček, ti bo stekel k lisičemu brlogu in vrgal kamen v luknjo. To je bo tako razrezilo, da bo prišla ven. Ko pa te bo zagledala, pa hitro steci nazaj sem, da jo ujamemo. Kaj pa jaz? Ti, Račka, pa steci domov po škarje, to je vse. Mene je strah. Kaj, če se spotaknem in padem? Kar pomnim, se ni še nikoli noben zajec spotaknil. Račka po škarje, oka midva pa se skriva. Alo, gremo. Sem že. Tako je, tu so škarje. Skri se za mano. Že gre, na pomoč, za mano teče, strašno je jezna. Bosi in se skri. Au, moj lep! Aha, hudobnica, si se ne ujela. Pusti me! Ja sem se morala tudi sama rešiti iz tvojih krepljo. Hudobna si, čisto zasluži si, da ti odrežemo rep. Tako je, tu so škarje. Ne, nikar, pustite mi rep. Nikoli več ne bom počela grdobije. To si že večkrat obljubila, hinavka. Tokrat mislim resno, držala bom obljubo. Izseli se iz našega gozda. Pri nas ni prostora za takšne kot si ti. Če se samo še enkrat vrneš, ti čisto zares odrežem rep. Sama veš, da z mano ni šale, kadar sem jezen. Ja, medved, izselila se bom, samo spusti me. Spustijo, samo naj se odceli. Za zmeraj naj odide. Pokažimo jo, da smo boljše od nje. Ne bom pozabila, medved. Pa smo jo napodili. Kaj pa, če se vendarle vrne? Ne bo se, ne skrbi. Lisica prav dobro ve, kako je z medvedom, kadar je jezen. Dragi prijatelji, zelo mi je žal, ampak domov moram. Gotovo so že v skrbeh za me. Daj se spet vidimo. Večkrat moraš priti, dolgčas ne bo po tebi. Veste, premišljevala sem. Pravzaprav me malo peče oči. Preveč svetlobe, to ni dobro. Včasih sem že dnevna sova, ampak ponavadi sem rajši nočna. Mislim, da bo tako najbolje. Hvala vsem za pomoč in družbo. Pozdravljeni! Pozdravljena! Srečno pot domov! Pozdravljena, oka, in lepo se imaj! Pozdravljeni! Srečala pamet. Očka, očka, oke ni! Kaj praviš? Oka, oka! Je, oka.
kuka, mene je strah. Mir, otroka, nikar ne tulite. Malo bo šla Luna, njo pa vprašajmo. Zaskovikajmo na glas. To me kliče, to me moti pri štetju. Jaz te kličem, Luna, nesrečni oče Sever. Najmlajšo hčerko pogrešam. Pa me dane tiste prismukljene oke. Sinoči sem jo videla, kako lenari v gnizdu, pa je rekla, naj jo pustim pri miru. Ona je rekla, da ni navadna soba, zato se je odločila okrog letati po belju, po noči spati. Prismoda se je šla čez dan potepat po gozdu. Vihanka se je priskrbela sončna očala, da ne bi oslepela. Aha, pamele ti gledajo boš pošteno šte, to se ne sme dogajati. Hvala ti, Luna, hvala! Hej, pozdravljeni! Boste kaj, ste že ostali? Ko bi vedeli, kaj vse sem doživela. Hej, ste gluhi! Sijajni izlet je bil. Ves dan sem preživela v gozdu, pa na soncu. Kaj pa vam je? Zinite kakšno. Resnično zanima, kako je podnevi. Očka, zakaj močiš? Očka, pa ne, da si jezena. Ubej me, odgovori mi, očka. Savici, pripravite se, na lobo treba. In zaželite sestici lahko noč. A Oka ne gre z nami? Oka? Seveda ne. Oka ni več navadna sova. Oka je zdaj dnevna sova. Po noči mora spati, da bo lahko podnevi budna za svoja potepanja. Pojdimo. Čakajte! Očka, jaz nisem več dnevna sova. Naj grem z vami. Kaj? Nisi trudna? Ne, se pravi čisto malo. In noče biti samo vrti. Spala bom rajši podnevi. Podnevi? Glej, tak si menda čisto navadna sovica. Ja, čisto navadna. Samo malo prismuknjena, priznam. Skrbelo nas je ti potepuška. Najraje bi ti sprašil perje. Očka, pomiri se, saj vse dobro. Gremo na lov. Juhuhu, gremo na lov. Kako lepa noč. Noč, seveda noč je pravi čas za sove. Oka, kako velike oči imaš na coj. Kaj to pomeni? To pomeni, da ste mi dali pravo ime. Sovica Oka. Gremo na lov! Najprej nekaj se nam pusti.